meni je dobro, da smo prišla sem v Krško. Ja, kul je. Le katero sobo nam bojo dali? Upam, da ne bo pogradov. Če bodo pogradi, bom jaz zgoraj. Ne, jaz bom, ti si bil že zadnjič. V tem hotelu straši, greva ven. Jaz se bojim, pej ti prvi. Ne, pej ti prvi. Pejmo skupaj teč. Okej. Ali ne veste, da so maškare?